Ja, mislim, jaz še nekaj takega nisem nikoli doživel in videl. To je toča debeline, jabolke ali pa pomaranče padala na vsaki metr, pol metra. Po Kolpi, ne moreš verjeti, je kar po 2, 3 metre je voda v luft špricala. Na strehah, žlebovih, fasadah, pa tudi v zemlji so nastale luknje, nam je danes dopoldne kazal in pripovedoval pretreseni Madronič. Kaj je pala, to nima šans, da kaj ostane celega. Podobne zgodbe smo slišali tudi v drugih vaseh, kjer so nam ljudje kazali točo nenavadnih oblik in izjemnih velikosti, ki je razbijala predvsem strehe njihovih hiš in gospodarskih poslopij. Jaz sem star 86 let, pa tega še ni videl. So luknje tudi na vaši strehi? Seveda. Se so noči 2 ure pokrivali, pa še ni pokrito prav. Takoj po hudi uri je bila aktivirana celotna gasilska zveza Črnomelj in na pomoč pri odpravljanju posledic so prihiteli gasilci iz 25 gasilskih društev. 188 gasilcev je bilo prisotni včeraj večer tu do enih ponoči. Sanirali so 55 objektov oziroma 80% vseh poškodovanih streh. Danes dopoldne pa je vodstvo gasilske zveze skupaj s črnomaljskim županom preverilo, kakšno je stanje na terenu in kaj bi bilo treba še narediti, ter odločilo. Da bomo mogli danes tudi še enkrat na teren, da določene zadeve še dokončno uredimo. To škode je kar veliko, ljudje trpijo. Še posebej mi je žal tukaj, ta del je, ima še en dodaten problem in to je, da so ljudje bolj starejša populacija, ki ne more sama si to popraviti. Zato so danes iskali načine, kako jim lahko še pomagajo. Gasilci pa so ljudi opozarjali, naj bodo pozorni tudi na gospodarska poslopja, v katerih je spravljeno seno. In lahko prije do samovžiga, tako da bi opozoril vse kmete, da naj kontrolirajo tole seno in vkolikor se začne pregrevati, naj ga tako odstranijo iz gospodarskega poslopja. Da ne bo prišlo še do požara in bo škoda še večja, pravi poveljnik gasilske zveze Črnomelj.